Ko sem bila v Medžugorju, sem se srečala s skupnostjo Čenakolo in tako so me prevzeli ti bivši narkomani, ti ljudje, ki so bili čisto izgubljeni preden sem jih jaz srečala, ki so imeli uničena življenja in so uničili življenje svojim bližnjim in še mnogim okrog, in ko so oni pričevali okrog. In potem, ko je sestra Elvira govorila, da živijo samo od božje previdnosti, me je to tako zadelo, kako je to mogoče. Kako je mogoče, da je Bog resnično živ in navzoč tudi na ta način, da poskrbi za materialne stvari. Ampak to srečanje mi je zelo malo prišlo prav, ker me je v enem trenutku začel Jezus klicati v svojo službo in meni je bilo to čist preko moje pameti. To mi je bilo preko vsega, kar sem poznala, in v enem trenutku, ko sem se tako borila in z razumom in s tem ognjem, ki je v meni nastajal, sem se spomnila tega, če Bog poskrbi za toliko ljudi, ki so bili čist smeti za svet in s tako ljubeznijo, in da poskrbi tudi za čokoladke, mi je tako prišlo, pa kako ne bo poskrbel zate pa za tvojih 5 otrok. In sem po takih bojih, ki so bili zame kar težki, rekla temu klicu ja. In vam povem, če ne bi imela molitvene skupine, če ne bi imela prijateljev, ki so me poslušali, ki so molili zame, ki so me spodbujali in potrjevali ta klic v božjo službo, jaz tega ne bi zmogla. In ko sem rekla ja, so se začele dogajati stvari, od tega, da sem prevzela vodenje seminarja Glej luč, do tega, da je nastal center Živi na polno. In velikokrat sem se srečevala z enim takim veseljem, z notranjo izpolnjenostjo, še vedno se mi to dogaja. Hkrati so pa na trenutke prihajali tudi težki trenutki in danes sem recimo v enem takem težkem trenutku pa zadnje dni, ko kljub temu, da sem dala vse od sebe, je toliko kritik, je še vedno pride obdobje, ko se mi zdi, da Bog zamuja. Čeprav sem tokrat okusila, da sekundo do prepozen, nikoli pa prepozen, me še vedno zvije in zame je hoja po vodi na trenutke prav adrenalinski šport. In tokrat se mi zdi, da sem poklicana v to, da zaupam, da bo Bog poskrbel za moje potrebe, čist praktične, čist, ne vem, finance, kar se tiče hrane, kar se tiče karkoli. In vsa ta leta, ko sem, ja, to je zdaj že kar par let od tega, ko sem rekla svoj ja, me je 2 lekcij Bog učil. In na začetku mi je bilo zelo težko, da je dostojanstvo v dajanju, ampak da je enake vrste dostojanstvo tudi v sprejemanju. In ko sem dajala, sem se počutila na nek način potrjeno, ko sem pa mogla začeti sprejemati, ko sem bila v taki čist podrejeni poziciji, mi je bilo pa to težko sprejeti. To je bila prva lekcija, da je spoštovanje v poziciji sprejemanja in v poziciji dajanja. Ta druga lekcija je bila pa ta, da sem zaupala, znova in znova me tega učil, da mi on daje. Da je dogodek ali pa človek, po katerem je prišlo nekaj do mene, samo orodje v njegovi ljubezni in da je on zadosti bogat, da poteši vse naše potrebe in da je on zadosti bogat, da da, kadar želi in kar želi. In velikokrat sem se spomnila, v Malahiji piše, preizkusite me, dajte mi svojo desetino, dajte mi delež od tega, kar zaslužite, dajte mi delež od tega, kar ste prejeli, in boste videli, da se vam bodo odprle zapornice neba, da vas ne bom pustil, da boste blagoslovljeni in da vam ne bo ničesar manjkalo. In to izzivam zdaj tudi vse vas. In hkrati sebe vedno znova in znova. Dajmo od tega, kar dobimo, dajmo od tega, kar zaslužimo, za božje namene. In tvegajmo ga preizkusiti, da nam odgovori.